Midva sva Anja in Matej in tukaj zadaj so najini trije sinovi, David, Izak in Nel. Živjo. Evo, najina zgodba se je začela 2000... Siri. Piri. ko so bila še v srednji šoli. Zdaj to, kako so se spoznala, je bo tako malo... Mogoče ni zavljamo. Ja. Sem pa zelo veliko govorila po Ircu, pa takrat je bil še tisti telefon, ko se je zvečeral za ston klica, tako da sva je veliko govorila pozno, pozno noč in to še danes počneva. Prej sem jaz. Ampak ja, potem pa sva se poročila 2014, ko sva bila 10 let skupaj in zdaj sva poročena že skoraj 8 let. In skupaj že skoraj 18 let, ja. Tako da... Tri otroke. Dolga pot je za nama. Ja. Najna največja preizkušnja, v bistvu sva imela dve veliki preizkušnji do zdaj. Ena je bila, ko sva se odločila, da bi rada imela otroke. In sva imela težave pri zanositvi. Tako da to je bila ena taka res kar huda preizkušnja. In res... Precej dolga. Dolga izkušnja. Ampak nasrečena jo je tudi zelo povezala, ker sva veliko delala na sebi in se veliko pogovarjala in poskušala skupaj reševati stvari. Tako da potem, ko se je enkrat končno pokazal tisti plusek in še potem je kasneje trebušček rastel in se je bilo vse ok, sva bila res, res, res srečna, zraven pa vse enkrat malo prestrašena. Čisto do zadnjega trenutka. Ja. Evo, zdaj pa ta najin čudež 5 let star. Potem pa druga, tudi taka preizkušnja, ker v bistvu še zdaj smo v tej preizkušnji, je pa življenje v tujini. In sicer se je Matej leta 2015 preselil v Dubaj, sam. Jaz pa sem ostala v Sloveniji, ker sem pač v Sloveniji imela službo in sem še vedno delala. Tako da sva bila pol leta narazen. In tako sva vzdržvala to zvezo nadaljavo v bistvu. S triurno razliko v ura. Ja, še smo zraven. Časovno razliko. In jaz sem tudi delala zelo pozno, tako da sem hodila dam okrog 9 zvečer in valjda Matej je tudi že spal. Ampak sem tudi ostajala ful zgodaj. Pač delala sem na snemanju nadaljevanke in so pač tako ure najmogoče. Tako da sem vsaj zjutraj malo poklepetala. Eno tako lušno stvar ima pa že zelo, zelo, zelo dolg časa in sicer ob določeni uri, če jo vidva, se spomneva drug na drugega, tako da... Pa si tudi na telefonu screenshot pošljava en drug mu tudi. Imamo zelo veliko teh fotografij, te določene ure. Drugač pa, ja, skypala sva, probala sva se pogovarjati, kar je šlo. Letela sem v Dubaj, kadar je bilo mogoče. Ali pa ima te prišel domov in nesreča iz tih 6 mesecev ni trajala predolgo, ker sem bila precej zaposlena. In zdaj smo pa že tudi skoraj 7 let v tujini. To je pa tudi ena preizkušnja taka, ker si sam za vse in sem mama prijatelje, ki nama lahko pomagajo, ampak vsem pa ni babic, ni ted. Vse moraš sam zrihtati, v tujem jeziku. Vnaprej se organizirati, ni tako, da boš zadnji trenutek nekoga poklical in ti bo prišel nekaj pomagati. Tudi recimo za rojstvo Nala, tretjega otroka, sem mogla veliko naprej splanirati, kdo bo prišel, kdaj, kako bo z drugim dvema otrokoma. Ja, ni najlažje. Ja, še sploh zdaj v tej situaciji, ko potovanje ni tako lahko, so bi še malo več izjeli. Siju! Najin svet, kako obdržati dolgo zvezo, kako biti zadovoljno v zvezi, mi zdi, da bi bilo,
Da se pogovarjaš čim več, da se dogovoriš stvari, da si poveš, če je kaj narobe, da se skregaš in pa se bodaš. Veš kaj narobe. Ja, pa da pač sprejmeš tudi od drugega kakšne stvari, ki ti jih ima rad, ki ti rad počne, da če si tudi ti nekak rad delaš te stvari, pa ja, pogovarjati veliko. Mi dva tudi veliko, sva zadnje dve let, po mojem, sva začela ful družabnih iger igrati. To nam je zdaj bestno. Naj zvečer malo povezuje, preden igra. Kako je tebi mi? Izak. Izak?